Spoštovane gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni znova v naši družbi. Pravzaprav še posebej pozdravljam zdravnico Alenko, končno torej, ne, se je mesec obrnil. Res je. Smo že se pogrešali, ne? No, volitve so nas malo zadržale, zato tudi zamujamo z oddajo za en teden, ampak verjetno se nič ne bo spremenilo, ne, razen tega, da je vreme se poslabšalo. Se to kaj pozna pri vas v ambulanti? Ja, moram reči, da odkar zadnje 3 dni, odkar je vreme malo bolj zimsko, je manj obiska v ambulanti. Ljudje se raje držijo nekje noter, na toplem in jih je kar manj. No, današnja tema torej bo srčno popuščanje in srčni infarkt. Tema se mi zdi težka, ne? Ampak vseeno tudi o tem je treba spregovoriti, kajti gre za ta neka stanja, ki so verjetno najhujša, ne, pri človeku. Ja, recimo, če se pogovarjamo o srčnem popuščanju, ne, še par let nazaj je to bila diagnoza, katere prognoza je bila slabša, kot če si dobil diagnozo rakave bolezni, ne. Čeprav se tega ljudje niso mogoče toliko zavedali, ampak jaz sem vedela, ko smo bolniku postavili to diagnozo, je bila verjetnost, da bo živel nekje 2 leti še, ne. Zdaj se to popolnoma spremenilo, prišla so nova zdravila, na nek nov način so se začele stvari zdraviti in lahko ti bolniki živijo bistveno boljše, bistveno dlje, dobro živijo. Včasih je pa to bila kar taka infaustna prognoza, ja. Torej pravite zdravila, ampak so to zdravila, ki preprečijo, so preventivna ali potem? Ne, srčno popuščanje je stanje, ki se razvije ali že iz nekih obstoječih bolezni srca, kot je visok krvni tlak, bolezni zaklopk, motnje ritma srca, ki potem počasi privedejo do tega, da srce težje prepumpa vso tisto kri, ki bi jo moglo redno pumpati v naše organe, in zaradi tega pač pride do nekih težav. Druga možnost, zakaj do tega pride, so pa kakšne okužbe z virusi, in takrat lahko to nenadoma nastane, ker pride do nekega vnetja srčne mišice, ali pa v našem okolju kar pogost razlog je alkohol, pitje alkohola. Kronično pitje alkohola povzroči eno razširitev srca, srce postane tako mlahavo, to več ni ena taka dobra pumpa in razvije se srčno popuščanje. Je pa zanimivo, da pogosto bolniki, sploh v starejši dobi, ne prepoznajo da se nekaj z njimi dogaja, ker mislijo, da je to neki normalen način staranja, predvsem ena taka postopna, vedno večja utrujenost, vedno večja zadihanost ob že malem naporu in pogosto rečejo, saj to je verjetno zato, ker sem že star. Pa na žalost ali pa na srečo ni to tako, ne, zato moramo zdravniki biti kar tako malo tenkočutni, da prepoznamo tisto razliko, ne, kdaj je to nekako posledica res velike starosti, nekih drugih težav in kdaj je posledica popuščanja srca. Pomembno pa je to zato, ker vemo danes, da če začnemo pravi čas zdraviti, hitro zdraviti in hitro uporabimo pravzaprav vsa ta zdravila, ki jih ta bolnik potrebuje, bo ta bolnik imel bistveno manj poslabšanj, redkeje bo moral v bolnico zaradi poslabšanj in bo živel dlje. Pa mogoče, ne, pomembno, da poveva, kakšna so ta poslabšanja, zakaj je ta bolezen huda, ne. Ti bolniki tako tipično ne morejo več dihati, začnejo se dušiti že ob manjšem naporu, zelo so utrujeni čez dan, recimo že prehod po dnevni sobi jim je naporen. Tipično začnejo otekati najprej okrog gležnjev, potem lahko cele noge postanejo otečene, tudi odtečejo v trebuh. Ponoči težko spijo, se zbujajo, ker se dušijo, sploh če imajo nizko vzglavje, potem imajo občutek, da kar ne morejo do zraka, ne, in razlog je v tem, da srce, ki pač ne more več tako pumpati krvi, nalaga to neko tekočino v pljuča in zaradi tega ljudje težko dihajo in pa ta tekočina gre v noge, zaradi sile teže v noge, potem tudi v trebuh. In taki bolniki postajajo vedno bolj otečeni, vedno bolj zadihani in včasih je bilo treba take bolnike sprejeti v bolnišnico in tam za posebnimi zdravili spraviti to tekočino iz telesa in proč od srca. Danes pa to, če to opazimo dovolj hitro, če nam to bolniki nas na to opozorijo dovolj hitro, lahko pravzaprav večino teh poslabšanj že mi preprečimo v naših ambulantah.
Kakšne zdravila pravzaprav se dajejo takšnim bolnikom? Prva stvar, ki jo tak bolnik rabi, je to, da mu odvedemo vso to odvečno tekočino, zato dobi tako imenovane diuretike. To so zdravila, ki odvajajo, s katerimi pač enostavno polulamo več in to tekočino, ki bi se drugače nalagala ali na pljuča, ali v noge, ali v trebuh, jo enostavno polulamo. Ta zdravila z imenom Lasix, Sedemit, Diuver, pač predpišejo in dobijo v ambulanti ali v obliki injekcije ali v obliki tabletk v malo večji dozi. So rahlo neprijetna ta zdravila, zato ker ljudje, ko jim to enkrat damo in takrat, ko je stanje takšno, jim moramo dati višje količine teh zdravil, takrat res dosti lulajo, eni so potem celi dan na WC-ju in lulajo. Poleg tega se jim pa posledično močno zniža tlak in so mogoče malo omotični, se malo slabše počutijo, ampak pomembno je, da čim prej spravimo to tekočino iz telesa. Potem pa, ko se to zgodi, pa seveda moramo nadaljevati še z drugačnimi zdravili. In tipično je, da ti pacienti potrebujejo nekako zdravila iz 4 različnih skupin. Eno so takšna zdravila, ki vplivajo malo na ritem srca, ki skrbijo, da ta ritem čim bolj enakomeren, hkrati tudi znižajo tlak in skrbijo, da srce ostaja dobra pumpa, da se dobro krči. Potem so še ena zdravila, ki tudi dodatno pomagajo odvajati tekočino. Potem so pa zdravila, ki probajo žile narediti bolj mehke, da srce lažje pumpa v žile kri, da se pri tem ne rabi tako mučiti in da ohranja neke energije. In pa še ena res taka fina zdravila, ki se v zadnjem času o njih ogromno govori, ki pa enostavno skrbijo za to, da srce dlje časa ostaja, ne bom rekla glih mlado, ne, ampak v boljši kondiciji, da je izkoristek boljši. Vsa ta zdravila so pač nam zdravnikom dobro poznana in pomembno je, da jih čim prej uvedemo. Je pa poleg zdravil tudi pomembno na to, kako mi živimo poleg tega, ne. In je zelo pomembno, da recimo jaz vedno rečem svojim bolnikom, najbolj pomembno, kaj morajo delati, je to, da se vsak dan tehtajo. Take bolnike moramo mi naučiti, da si tudi sami znajo malo pomagati, da si sproti znajo prilagajati zdravila. In zato je strašno pomembno, da se vsako jutro, potem ko se zjutraj grejo pač na vodo, ampak še preden pojejo zajtrk, da se stehtajo v približno enakih oblačilih, v neki pižami in da si to zapisujejo. In če opazijo, da so se recimo zredili čez noč več kot za 1 kilo, bojo morali tista zdravila za odvajanje vode ali povišati ali pa jih vzeti, če jih drugače ne jemljejo. Če pa se recimo to tudi tedensko se morajo kontrolirati, če so vseeno se čez teden nekje za 2,5 kili zredili, je tudi pomembno, da naslednji teden malo povišajo doze tega zdravila za odvajanje vode. Tako da pomembno, da se tehtajo, seveda se tudi merijo tlak, ampak je tem malo manj pomembno. Pomembno je, da vejo, da tudi če imajo nizke tlake, pa če se koliko toliko dobro počutijo, da tudi nič nevarnega. Pomembno je tudi, koliko spijejo, ne. Če mi po eni strani pač poskušamo vodo spraviti iz telesa, je tudi pomembno, da je preveč ne vnesemo. In priporoča se tam nekje do 1,5 litra, 2 litra, mogoče največ, s tem, da treba vzeti v račun tudi tekočino, kot je recimo v juhah, v sadju, sočnem, ne. Tako eno navodilo dobro je, da ima pacient na dan, da se zjutraj napolni 1,5 litra steklenico z 1,5 litra in potem iz tega tudi jemlje vodo za kuhanje in za pač vse, kar tisti dan porabi. Pomembno je, da malo zmanjša sol, da se navadijo bolniki, da ne dosoljujejo hrane pri mizi in da ne jejo hrane, ki je konzervirana, ker vemo, da vsa konzervirana hrana mora biti močno soljena. Potem pomemben je tudi kalij, to je ena sol, ki jo imamo v telesu in je zelo pomembna, ker vpliva lahko na ritem srca, na funkcijo srca. In zdravila, ki pa jih mi dajemo, praviloma ali močno znižujejo kalij, ali pa ga celo enega pa povečujejo. Tako da mi pacientom svetujemo, da pa hrane, ki vsebuje dosti kalija, ne jejo, in to so predvsem banane, krompir in pa vsa zelenjava temnozelene barve. Tako da tu biti res previden. Banane se to še nekako ljudje, ne, kako bi rekla, jim je to, so že navajeni, ampak na krompir pa kar pozabijo. In je res treba biti kar previden. Ne sme se jesti krompir vsak dan, mogoče 2-krat na teden, pa ga raje nadomesti s kakimi drugimi prilogami. Potem, kaj je še tako pomembno? Pomembno je to, da so ljudje fizično aktivni. Da kljub temu, da so zadihani, poskušajo biti vsak dan
če gre že za hujšo bolezen, vsaj 10 minut aktivni, če pa ne, pa vsaj pol ure vsak dan take aktivnosti, da se ob tem malo zadihajo. Ne tisto zadihajo, tisto težko dihanje, ki ga poznajo, ampak tak, da se malo zdvigne puls in da se pač malo ob tem zadihajo, da si sami najdejo aktivnost, ki je prava. Kako pa bi naj živeli, torej, da sploh do tega stanja ne bi prišlo, torej, da bi nam srčki delali tako, kot je treba? Ja, to je pa tisto, ne, kaj mi zdravniki, družinski zdravniki gnjavimo že od 30. leta naprej, da je urejen krvni tlak, da je urejen holesterol, da je urejen sladkor, ne. Pa da ne kadimo, ne, to ne smemo pozabiti, pa da ne pijemo alkohola, ker to so vse stvari, ki vplivajo na naše žile in seveda lahko pripeljejo do teh bolezni. Je pa res, da lahko se pa okužimo tudi s kakim takim virusom, ki povzroči eno vnetje srčne mišice in potem se tudi lahko pojavi srčno popuščanje, ampak tam praviloma lažje kakšne stvari potem izpeljemo. Ampak, če bomo skrbeli za to, da bomo imeli lepe tlake, lep holesterol, lep sladkor, da ne kadimo, da zmerno pijemo alkohol, smo že na dobri poti, da se temu izognemo. V katerem letu pa se recimo to zgodi, recimo, kdaj torej pridejo s temi problemi pacienti k vam, recimo? Zdaj, kadar so to posledica teh dejavnikov tveganja, o katerih sem govorila, to ponavadi tam nekje po 50., po 60. letu. Virusne okužbe se pa lahko zgodijo kadarkoli, ne, tudi pri zelo mladih, pri 20 let, tudi pri otrocih navsezadnje, ne. Tako da tam na žalost ne moremo toliko vplivati na to. So tudi prirojene te, ne, nekateri, vsaj ne genetske oblike srčnega popuščanja, kjer pač na žalost se narodimo s tem, da bomo verjetno to razvili, ampak je to zelo redko. Večinoma gre za te pridobljene in te se ponavadi tam po 50., 60. letu najpogosteje pojavijo. Torej prvi znaki so takšni, kot ste povedali, neoteženo dihanje oziroma nenavadna utrujenost pri že manjšem naporu, ne. Recimo bolniki dostikrat najbolj to opazijo na stopnicah, ne. Prej so prišli, ne vem, v bloku celo stopnišče ali pa doma, zdaj se pa mora že po drugi stopnici vstaviti ali pa po tretji vstaviti, ne. To ni normalno, to ni znak staranja, ne, to je treba povedati, da srčno popuščanje kakorkoli že, pač seveda z leti je, ampak to, da se mi upehamo že po eni stopnici, to ni normalno, tudi če smo stari 80 let, ne. Tako da je tako stvar vseeno fajn, da svojemu zdravniku povemo. Recimo kakšni drugi dejavniki za zasoplost so tudi, ne, recimo lahko... Seveda, bolezni pljuč, kakšne takšne stvari, ampak tam so ponavadi prisotne še neke druge stvari. Če pa smo mi, ne vem, še pred pol leta smo lahko hodili po stanovanju brez težav, zdaj pa naenkrat komaj prehodimo dnevno sobo, ne, to ne more biti samo zato, ker smo se vmes za pol leta postarali, ampak je verjetno lahko kje kakšen drug razlog, ne. Pa če še opazimo, da malo otekamo v noge, ne, pa ne, to je tisto otekanje ne proti večeru, ko recimo že zaradi slabih ven, zaradi slabih žil otekamo lahko v noge, če smo dosti na nogah, ampak da se že zjutraj zbudimo z otečenimi nogami, ne, pa da nas ponoči muči, to je ena taka pomembna značilnost je to, da ljudje opazijo, da morajo spati z višjim vzglavjem. Da če spijo z ravnim vzglavjem, se zbujajo zaradi dušenja. To tudi ni normalno, ne? In tega ne naredi nobena druga bolezen. Je pravzaprav samo takrat, kadar nam tekočina v pljučih zastaja. No, pravite torej, da so sedaj že dobra zdravila, ne, da se zdravili lahko pomaga. Kakšna pa je potem pričakovana doba življenjska, recimo za te? Tako kot povem, ne, včasih je bila pričakovana življenjska doba 2 leti, kar je zelo malo. Danes je pravzaprav primerljiva z tistimi, ki srčnega popuščanja nimajo, seveda pod pogojem, da so bolniki dobijo vsa zdravila, ki jih rabijo in da jih tudi redno jemljejo, kar je silno pomembno, ker mogoče nekatero teh zdravil niso najbolj prijetna, ne, ker dosti lulajo, ker imajo nizke tlake, ampak je silno pomembno, da bolniku res razložimo, zakaj je katero zdravilo pomembno in zakaj ga mora jemati in kaj se bomo s tem zgodilo. In jaz lahko rečem, da odkar nekje 5 let obstajajo ta nova zdravila že na trgu, še vedno se nekako smatrajo kot nova, ne, ampak če ima pacient to uvedeno, so ti bolniki brez poslabšanj, prej so pa prihajali v našo ambulanto na 2 meseca, ne. Tako da se res to pozna in je pomembno, da bolnik ve, zakaj to jemlje in pomembno, da ve, da mora to jemati, da to ni zaradi nas, da ni to, ne vem, zaradi nečesa drugega, ampak da je to zato, da bo lahko dolgo živel. In ta zdravila, no, ki smo jih dobili pred 5 leti za zdravljenje srčnega popuščanja,
so bila prva taka zdravila, odkar pač jaz spomnim, da je zdravilo, kjer smo mi dejansko bolniku izboljšali kvaliteto življenja. Kjer je on opazil, ne, da nekaj vzame in naenkrat več zmore. So bile to gospe, ki so prej niso mogle po stanovanju same več iti, so lahko šle naenkrat v trgovino. Se to ne pride do takega izboljšanja, da bi nekdo pri 80 letih lahko šel potem pa kar na Triglav, ne, ampak veste, take stvari, da lahko gre v trgovino, da se lahko igra z vnuki, da lahko, ne vem, doma ima vrt, pa dela na vrtu, ne. To so take male stvari, ki pa ekstremno dosti pomenijo. Kako dolgo pa se zdravilo jemlje, torej, da... Zdravilo treba, ko se uvede, jemati redno. No, recimo, kdaj pride do izboljšanja? Do izboljšanja pride že tam nekje po 6 tednih. Je res prav zanimivo to opazovati, no? Ker bolniki prav naenkrat pridejo pa reče, joj, zdaj sem pa v redu, ne. In si prav vesel, no, ko vidiš bolnika, da pride zadovoljen in z dosti boljšo zmogljivostjo nazaj. No, kakšno funkcijo pa so imeli oziroma še imajo spodbujevalniki? Je to isto? Je to včasih bilo tako? Ali... Ja, spodbujevalci pa ne imajo res tako bolezen spodbujevalci, pravzaprav so to eni generatorji pulza, ki jih uporabljamo pri boleznih, kadar v naši elektriki srca prihaja do nekih motenj in srce bije praviloma prepočasi, ne, in rabi naše srce neko spodbudo, da enakomerno bije. In ti spodbujevalniki so praviloma narejeni tako, da ko pacientu puls preveč pade, tisti njegov osnovni puls, se vklopi ta spodbujevalnik, ki ga ima vgrajenega pod kožo in ima elektrodo v srce. In takrat začne tisti spodbujevalnik skrbi za to, da puls, da ritem srca nikoli ne pade prenizko, da bi lahko recimo pacient izgubil zavest ali pa da bi umrl recimo, ne. Tako da spodbujevalci so samo eno pomagalo pri boleznih elektrike srca, zdaj, če to tako poenostavljeno povem. In ta bolezen elektrike srca, če je tak bolnik dolgo nezdravljen, dolgo nima pravih zdravil ali pa dolgo ne dobi spodbujevalca, ta bolezen bi lahko privedla do srčnega popuščanja. Aha, to je potem Tako je to, ja. To je neki potem predbolezen. En od takih predbolezni je tudi recimo koronarna srčna bolezen, ne, to je ta ishemična srčna bolezen, ko se nam mašijo te koronarne žile, ki prehranjujejo samo srčno mišico, zaradi katerih nastane infarkt, ne. Tudi to je ena takšna, kako bi rekla, predstopnja, če recimo doživimo infarkt, ki ni pravilno zdravljen ali pa ni pravilno prepoznan ali pa je dolgo, so neke žile zamašene, pa mi tega ne zdravimo, to tudi pripelje potem do srčnega popuščanja. No, kakšno pa je potem torej tisti kazalnik oziroma kakšne so norme za bitje srca, no? Ja, Ki si ga tudi recimo izmerimo lahko, ne, ko si merimo Ja, to me tlak. pacienti kar pogosto sprašujejo, ne, pa mislijo, da ne vem, puls 90 preveč ali pa je puls 50 premalo. Normalno srčni utrip je med 60 in 100 utripi na minuto. Če jemljemo zdravila za srce in če imamo neko srčno bolezen, smo mi tudi zelo veseli, če so pulzi bolj nizki med 50 in 60. Pogosto prihajajo tudi v dežurno službo bolniki, ki imajo puls za 110. To sploh ni nič še nevarnega, ne? Sploh recimo, če imam kako vročino ali pa če smo malo bolj, imamo neko napor ali pa smo mogoče malo psihično vznemirjeni, so pulzi tudi tam do 120 lahko popolnoma normalni. Seveda, če so pa pulzi tam že nad 120 ali pa recimo nad 140, je pa to seveda preveč in takrat morajo bolniki dobiti tudi eno zdravilo, ki pač vpliva na to frekvenco srca, ki jo zmanjša in potem je takšno srce, ki utripa prehitro, veste, ne more učinkovito pumpati, ne, utripa prehitro in neučinkovito pumpa. S tem pa, ko mi umirimo frekvenco srca, začne srce zopet lahko bolj učinkovito in boljše pumpati. Tako da ta zdravila so zelo enostavna za uporabljati in to tudi mi bolnike, ki imajo tako težavo, kar nekako naučimo. Če bo šel puls previsoko, si boste malo povišali. Če bo šel prenizko, boste malo znižali dozo. Se mi zdi, da je fajn, da to bolniki vejo in da si lahko že sami pravi čas pomagajo. No, kakšen pa je tisti najnižji puls, da je človek torej še živ? Ja, človek ima lahko puls za 20, ne, pa bo še normalno živ, ampak seveda nas skrbi tam pri pulzih pod 30, lahko pride do motenj zavesti, pacient lahko izgubi kratkotrajne izgube zavesti se lahko zgodijo.
Umre seveda pri pulzu nič, ne. Ali pa pri zelo visokem pulzu, kadar gre v prehitro bitje. Ampak recimo, če imamo bolnika, ki pride k nam, pa bi imel pulza 20, pa je drugače čisto v redu, se z nami pogovarja, nima nekih težav, takšnemu bolniku seveda bo ga treba odpeljati v bolnišnico, ker bo verjetno potreboval nek spodbujevalec. Če pa je takšen bolnik že takšen, da malo zgublja zavest, pa ga že mi pač na urgenci, ne, ali pa na terenu, v reševalnem avtomobilu ga damo že na spodbujevalec. Mi imamo en spodbujevalec, ki ga mi lahko namontiramo že v ambulanti, recimo, ne. In potem seveda mora bolnik biti s tem pripeljan v bolnišnico. Druga smer, ne prenizka, ampak previsokega pulza so pa te naprej tahikardije, tako imenovane, ko pa srce bije močno, več kot 180 na minuto, več kot 220 na minuto. In potem pride v to, mi temu rečemo fibrilacija ventriklov, zato so tudi ti aparati, ki to zdravijo, defibrilatorji, ko pa naše srce tako hitro utripa in tako neučinkovito, da enostavno naši možgani več ne morejo biti prekrvljeni s krvjo in se izgubimo zavest in pride do zastoja srca, kar je preveč, ne, za nas. In takrat je seveda na mestu defibrilator, masaža srca seveda, s katerim probamo biti pumpa, da pumpamo nekako v možgane, pa v druge organe in potem rabimo elektriko, da to razrešimo, ne. In zato toliko poudarjamo te avtomatske defibrilatorje, ki so nameščeni v trgovinah, na bazenih, na javnih prostorih, ker je to edina stvar, ki lahko takemu človeku povrne nazaj življenje. In je pomembno, da to znamo vsi uporabljati in da tudi vemo, kje jih imamo na razpolago, ne. In da tudi vemo, da če se nekaj takega zgodi, dajmo takoj poklicati 112, če vidimo, da se nekdo zruši, da imamo občutek, da ni pri zavesti in da mu srce ne bije oziroma da ne diha, no. Mi ne bomo preverjali, ali mu srce bije, ker tega ne bomo mi čutili, ampak če ne diha, res takoj kličemo 112, ki potem poskrbi, da pridejo gasilci mogoče, že s tem aparatom, še preden pride nujna medicinska pomoč. Tako da to je pomembno, da obvladamo. In pa seveda pomembno, da obvladamo tako izjemno enostavno stvar in to so stiski prsnega koša, ne, s katerim smo mi pumpa. In mi s tem, da mi masiramo prsni koš, nekje na sredini prsnega koša, stiskamo nekje 5-6 centimetrov globoko, torej kar konkretno na neki trdi podlagi, ne na postelji doma, ampak mora biti, pacienta vedno moramo dati na nekaj trdega. S tem mi pumpamo na mesto srca in probamo vzdrževati žive možgane in kupujemo čas, da nekdo pride s tem aparatom in stvar reši, ne. Tako da to je, kar se tega tiče. Bi pa mogoče izkoristila, ne, priliko, da bi se malo še pogovarjali o srčnem infarktu. No, to je vprašanje za naprej ravno, ne. Se pravi, so to stanje, torej srčni infarkt, recimo, ko se uporabi defibrilator. Ja, ker srčni infarkt, ne, pri srčnem infarktu je v bistvu se zgodi to, da se ena ali pa več žil, teh koronarnih žil, ki prehranjujejo srčno mišico, zamaši z strdkom. In en del srca je neprekrvljen, ne dobi hrane in v tistem delu srca pride do ene motnje v elektriki srca. In pride do ene take motnje, praviloma do te fibrilacije, da začne srce nekontrolirano hitro utripati, neučinkovito in mi umremo. Seveda se infarkt zelo, ali pa v manjšem, ali pa tako bom rekla, no, infarkt se lahko pokaže kot ena močna, nenadna bolečina za prsnico, začne nas tiščati tukaj, mi težko dihamo, postanemo potni, niti koraka več ne moremo narediti in ta bolečina kar ne popusti, je vedno hujša, lahko se širi v katerokoli roko, levo, desno, lahko se širi v hrbet, lahko se širi v vrat in je grozna. Grozna, ljudje lahko potem bruhajo, lahko jim uide blato, bolečina je res takšna, da bolniki ponavadi rečejo, da hujše bolečine še niso v življenju čutili. Tako da neko pikanje nekje v prsnem košu ali pa nekaj takega, praviloma je preblaga bolečina za infarkt. V glavnem, ko bolnik to začuti, takrat seveda mora takoj poiskati zdravniško pomoč. Če ta bolečina traja nekje 5 minut, ni kaj začakati, ali 112 poklicati, ali če smo kje blizu zdravstvenega doma, da nas nekdo pripelje, nikakor se ne vozimo sami, ker lahko pride kadarkoli tudi do zastoja srca, kadar je stanje takšno. Pomembno je, da pacienti vejo, zdaj, ko se bliža zima,
tisti bolniki, ki vemo, da imajo malo zožene te žile, ne, to ponavadi mi že vseeno vemo zdravniki, da se ne spravljajo metati snega ali pa delati nekih del zunaj na hladnem, ker že zaradi tega, ker je mrzlo, se bo žile še dodatno zožile in bo srce zastalo, ne, tako da in se nam zgodi ogromno infarktov prav ob teh metanju snega in kidanju snega, tako da tega taki bolniki delati ne smejo. No, ko pa se to zgodi, mi tudi probamo podučiti naše bolnike, da takrat je treba imeti doma vedno aspirin, tisti aspirin direkt, ki se kupi v lekarni in ga takoj pojesti, ker je zanimivo, da ta strdek, ki zamaši žilo, se lahko samo s tem, da ko smo mi pojedli aspirin, že za polovico raztopi. In vsaj malo si mogoče kupimo neki čas, pa malo si izboljšamo preživetje, že samo s tem, da vzamemo aspirin. Če pa imamo še en taki sprejček, ki se pošprica pod jezik, pa seveda vedno uporabimo tudi to. Srčni infarkt je stvar, ki je izjemno pogosta, na žalost, ampak v zadnjem desetletju ali pa 15 letih vedno boljše rešljiva. Pomembno je, da res hitro takšen bolnik pride do nas. Mi takoj pri takem bolniku seveda postavimo EKG in če vidimo, da gre za takšno stanje, že takoj dobi vsa zdravila še preden je v bolnišnici. Mi že med potjo kličemo, reče se kateterski laboratorij, to je en laboratorij v bolnišnici, kjer že čaka ekipa, ki pri bolniku takoj gre skozi žilo ali v roki ali v dimljah in potem z enim takim posebnim aparatekom po žili gre v srce, kjer proba direkt v tisto žilo, ki se je zamašena, jo probati razširiti in noter vstaviti tako imenovani stent, to je ena taka ena, ne vem, jaz se temu rečem, kot ena fedrica, ki jo vstavi noter, da žila ostane razširjena. In takšen bolnik, če to naredimo tako, kot je treba, dovolj hitro, zna biti, da po tem zdravljenju čist nobenih težav. In bo njegovo srce pravzaprav skoraj popolnoma zdravo naprej. Če seveda mi zamujamo tu v nekimi urami, ne, pa bo potem se razvilo neko srčno popuščanje, ki je lahko zelo hudo, ki je lahko tudi usodno. Kako dolgo pa človek rekli ste nekaj minut, ne, da je pomoč potrebna čim prej, kako dolgo pa potem v enem takem stanju sploh lahko preživi? Lahko tudi umre takoj, ne? Seveda lahko se zgodi ta tako imenovana nenadna srčna smrt. Čeprav večina naših oživljanj na terenu je pravzaprav to, ko se ob infarktu pride do zastoja srca in takšni bolniki, če so deležni pravilne masaže, preden pridemo mi, ne, ker mi vseeno povprečno rabimo nekje 10 minut, če je to sredi Ormoža smo v 2 minutah, ampak če smo pa nekje na Kogu, ne, pa rabi ta profesionalna ekipa nekje 10 minut. Če pred tem tega bolnika nihče ne masira, če mu nihče ne kupuje časa za nas, ne, je bolnik izgubljen. Če pa nekdo, in to ne rabi biti noben profesionalec, to je lahko vsak svojec, to je v bistvu lahko en malo večji otrok. Mi že danes vse otroke učimo, kako se to dela. Če pristopi in začne masirati prsni koš, pa nam kupi čas, da smo mi lahko in pravzaprav lahko, ne bom rekla glih brez večjega problema, ampak pravzaprav obstajajo čisto vse možnosti, da takega bolnika lahko znova oživimo in je potem relativno normalno živi še leta. Imamo, hvala Bogu, tudi takšne bolnike tu v naši občini in potem sicer ostanejo srčni bolniki, ampak za zdravili ti bolniki relativno dobro živijo še lahko 30 let, ne? Tudi kvalitetno dovolj. Zelo kvalitetno živijo, ja. Ja, kako torej se izogniti infarktu? Prva stvar je, kar jaz vedno rečem, je ne kaditi. Kajenje je ena od takih stvari, na katero najlažje vplivamo. Mi težko vplivamo na naša jetra, da bi izločala dovolj snovi, ki bi razgradile maščobe, pa na našo trebušno slinavko, da ne bi imeli sladkorne bolezni, ampak na kajenje pa lahko vplivamo. In katran in nikotin sta verjetno ena najhujših snovi, ki naše telo na vseh, ne samo pri srcu, ampak na vseh organih delata škodo. Teda, kajenje je prvo. Skrbeti moramo za to, da je naš holesterol urejen in da je naš sladkor urejen. Sladkor, jaz vedno rečem pacientom, povišan sladkor v krvi je kot lepilo na steni žile, ki kar nase vleče tisti holesterol, ki se potem pretaka po naših žilah, ne. In če imamo oboje,
pa če še kadimo zraven, je naša verjetnost, da bomo doživeli srčni infarkt ali pa možgansko kap strašno visoka. In tako se mi zdi, da je naše življenje preveč lepo, da bi ga tvegali zaradi stvari, ki se dajo relativno lepo, kako bi rekla, vsem Odvaditi. izogniti in odvaditi. Izogniti. Ja, tako, ja. Res je. Ja, torej, treba je razmisliti, ne, preden si naslednjega prižgem. Ja, res je. No, to je to, pa verjetno tudi še kakšni drugi vzroki so torej. Seveda, lahko imamo smolo in se narodimo s kakimi prirojenimi boleznimi srca. Lahko imamo, tako kot sem rekla, kakšne virusne posebne okužbe. Lahko imamo kakšne druge bolezni, ki pač naredijo naše splošno stanje tako slabo, da prihaja do teh stvari, ne. V življenju moramo imeti tudi malo sreče, ne, da se rodimo relativno zdravi. Ampak res je pa, no, jaz vseeno mislim, da se pa da srčni infarkt danes vseeno že kar nekako dobro ali preprečiti, ali pa vsaj bolnika dobro preveslati do tega, da ne pride do hudega srčnega popuščanja prehitro. Obstaja taka ena premica, se imenuje aterosklerotičnega življenja, no. Od tega, da imamo te dejavnike tveganja, kot smo rekli, povišan holesterol, povišan tlak, povišan sladkor, kajenje, debelost, premalo gibanja, to so vse ti dejavniki, do tega, ne, da se dogajajo neke spremembe na našem srcu. In mi si danes želimo, da če bi najprej na začetku vse tiste dejavnike tveganja imeli malo bolj pod kontrolo, pa če bi pač jemali ta zdravila, ki jih dobimo za povišan holesterol, za povišan sladkor, in da bi to zdravili takoj, ko to ugotovimo, bi se vse stvari bolj dogajale tudi na začetku tistega, ne, tiste premice, ne tam na koncu. Ker po srčnem popuščanju je samo še smrt. Ne? Tako da mi si danes to želimo. Vedeti moramo, da bolniki, ne, ki jim predpišemo zdravilo za zdravljenje holesterola, to zdravilo redno jemljejo v zelo malem odstotku. Zato, ker jaz to tudi nekako razumem pravzaprav, da ti jemlješ, pa ti nič ne veš, mislim, ti nič ne čutiš, da ti je kaj boljše, ne. Je to včasih mogoče res težko jemati, ali pa težko redno jemati, ali pa se ti ne ljubi, ali pa pozabiš, ne. Na vso srečo pa so vse zdravila, ki se jemljejo pri srčnem popuščanju, takšna, da bolniki hitro opazijo, da če jih ne vzamejo, pa je življenje dosti težje. Tako da tista zdravila jemljejo bistveno bolj redno in se držijo navodil, pa tudi bistveno bolj so zaskrbljeni za svoje življenje, ne. Ampak ko pa imamo mi samo še visok holesterol, pa smo stari mogoče 35 let, se še glih tako ne sekiramo, ne, kaj bo kasneje. Ampak je glih takrat pomembno, da imamo stvari urejene hitro. Alenka, hvala lepa, veliko zanimivega in poučnega smo danes znova slišali, tako da se zahvaljujem. Upam, da je komu pomagalo, ne? Da si je kdo vzel še kaj k srcu. Ja, upam. Da bodo ti naši srčki dobro delali še tudi v bodoče. Tema za prihodnjič? Mogoče bi bilo pametno nadaljevati v smislu možganske kapi, povedati nekaj o tem, kako, zakaj nastane, kako se je lahko izognemo, ne. Hvala lepa za danes in vse dobro. Hvala lepa. Toliko za danes, spoštovane gledalke in gledalci, torej tema za prihodnji 3. ponedeljek v mesecu decembru je že torej zapisana in določena, tako da vas vabimo v najino družbo 3. ponedeljek v decembru. Hvala za pozornost in veliko zdravja vam želimo. Srečno!